Gospod Golob, zakaj vi pravite, da Velika noč ni samo spomin na zadnjo večerjo in zakaj ni praznik šunke in potice? Dobro večer vsem skupaj, tukaj iz Grosuplja. Velika noč je pravzaprav vsaka nedelja, vsako sveto mašo se mi spominjamo in podoživljamo Jezusovo zadnjo večerjo. In ni to zdaj zgolj spomin na nek daljni dogodek, ampak je pravzaprav oživitev tega, kar vsak dan imamo na naših oltarjih, v cerkvah, ko se daruje za nas sveta maša. Velika noč je pa praznik naše vere, ko je Kristus prehodil od Pilatove sodne palače pa vse do gore Kalvarije za naše odrešenje, za nas je trpel križ, smrt pretrpel in potem, ko je premagal smrt. In mi tukaj smo zmagoslavno, veselimo se tega in nam je pridobil pravzaprav večno življenje, odrešenje. Kaj pa simbolizirajo torej velikonočna šunka, pirhi in hren? Blagoslov velikonočnih jedil je pravzaprav prišel spontano. Ljudje so v resnici najprej prihajali molit Božji grob, potem so pa začeli zraven še malo hrano nositi, da je župnik požegnal. In iz tradicije je potem nekako ratel, da se v velikonočno košaro nekako da rdeče pirhe, ki simbolizirajo kaplje krvi, šunko, ki simbolizira Jezusovo telo, potico, ki simbolizira Kristusovo krono, in hren, ki simbolizira žeblje, s katerimi je bil Kristus pribit na križ. Se v velikonočno košaro poleg tega lahko da še kaj? Ja, tukaj na Dolenjskem dajo tudi kakšen liter cvička, otroci dajo kakšno čokolado, kakšne bombone, ja, da se lahko marsikaj še zraven. Kako pa se v vaši župniji pripravljate na praznik Velike noči in zakaj je Veliki četrtek praznik duhovništva? Na praznik Velike noči smo že začeli obhajati, v bistvu pripravljati se že s pepelnično sredo, ko smo imeli potem 40-dnevni post. Zdaj ta hip smo s postom končali, zdaj do polnoči lahko še malo jemo, jutri je strogi post, ko da že 40 dni, potem so zraven tehnične priprave, od petja do raznih kakšnih duhovnih nagovorov, kako bo bogoslužje potekalo, križevi pot in tako naprej. Da je pa Veliki četrtek praznik duhovništva, je pa to zato, ker je Jezus na današnji dan, na Veliki četrtek, pri zadnji večeri postavil službo duhovništva. In tako da danes pravzaprav jaz in vsi moji kolegi duhovniki praznujemo, se Bogu tudi zahvaljujemo za ta lep poklic, pa tudi ljudi navdušujemo, da mogoče še kakšen fant se odločil za ta poklic. Kaj pa potem prinašata Veliki petek, sobota in potem vstajenska nedelja? Veliki petek je dan Jezusove smrti na križu, ob 3 popoldne bomo imeli čudovit križev pot, potem pa zvečer so obredi Velikega petka, ko bomo počastili križ, potem bomo tudi imeli slovesne prošnje za vse potrebe, tudi evharistični del in branje Božje besede. Velika sobota je dan take tihote, dan pripravljanja na praznik, poleg nekako blagoslovov, ognja in velikonočnih jedil in češčenje Božjega groba, bomo zvečer obhajali velikonočno vigilijo, slavje luči, ko luč prihaja iz teme groba, že se prebuja upanje in življenje. Velika noč je pa dan Jezusove zmage nad smrtjo in tudi, se pravi, to je eno veliko veselje za vse nas. In vse to skupaj se praznuje, vse to je skupaj v paketu Velika noč. Rad poudarjam mojim faranom, da ni Velika noč samo nedeljo zjutraj, ko se odpre velikonočno košaro, ampak je Velika noč pot od Velikega četrtka, petka, sobote in potem slovesno obhajanje velikonočne procesije in svete maše. Res je Velika noč praznik vere, tako radi rečemo, zato ker se ga da razumeti samo v moči tega, da sprejmeš Kristusa za svojega odrešenika. In tukaj smo res poklicani in povabljeni čisto vsi, ker ko je Kristus umiral na križu, je umiral za vse, ko je vstal iz groba, je vstal za vse. Sporoča nam, da ima vse ljudi neskončno rad. Vprašanje je pa na meni, ali to resnico sprejmem ali ne.
Mariborski nadškof Cvikl je v današnji pridigi napovedal prenovo župni, pri kateri bo treba stopiti iz cone udobja, da bo treba v nekaterih primerih morda celo spremeniti način delovanja, da bo treba stopiti v bolj tesen stik z ljudmi, z verniki in jim omogočiti, da bodo tudi sami prevzeli večjo odgovornost pri oblikovanju življenja župnije. Je to pravi način za soočanje duhovnikov s sodobnimi izzivi, ki jih prinašajo tudi družbena omrežja, raznorazni influencerji, ki jim predvsem mladi radi sledijo? Ja, gospod nadškof Cvikl je zelo nas lepo tudi spodbudil k temu in to, kar je povedal, zelo lepo nas uči tudi Kristus, da smo v službi, da služimo ljudem, da gremo naproti ljudem. Tudi papež Frančišek je rad poudaril, da moramo dišati po ovcah, se pravi, da dišati po ljudeh in je to res pravi način. Ta spodbuda je gotovo zelo dragocena zame in za vse duhovnike. Mislim pa tudi, tak občutek imam, da nas ljudje v resnici res rabijo in so lačni tega, kar duhovnik daje iz oltarja, se pravi daritev svete maše, pogovorov, poslušanja svete spovedi, nenazadnje pa molitve in duhovniške drže. Gospod Golob, najlepša hvala. Hvala vam, vse dobro in blagoslovljene praznike.